to je kar ena utečena rutina, ki ima svoje posebnosti skoraj vsak dan. Delo z ljudmi je izziv, pa je tudi interesantno. Je naporno, ker je služba 24/7, kontinuiteta mora biti, varstvo mora biti in skrb kar naprej, non stop. Pa bova kar začela. Ajde, začnemo. Ja, z nami ginekolog, porodničar, dr. Andrej Pogačnik. Danes bova vse o vas, o vašem delu, o vašem življenju, tako da dobrodošli. Hvala lepa. Pa najprej kar povejva, prihajate oziroma študirali ste v Beogradu? Točno tako. Jaz sem rojen na severu Vojvodine, področje, ki se mu reče Bačka, v Subotici, enem starem sececijskem mestu, ki je okoli 100.000 prebivalcev. Zelo lepo, prijazno, ampak sem prišel v domovino svojega očeta. Moj oče je Ljubljančan, študiral je včasih veterino v Zagrebu in po tej logiki, ker je bila potreba po takšnem kadru, je šel v Vojvodino, tam je srečal mojo mamo in sem se jaz rodil. Lepo je bilo življenje tudi tam. Zakaj ste iz Beograda pa šli potem v Slovenijo? Iz Beograda sem se vrnil nazaj v svojo matično hišo, bolnišnico Subotica, ker sem delal tudi en čas, zelo, lahko rečem, uspešno. Veliko sem se naučil, ker je tam kader je bil iz različnih centrov bivše Jugoslavije, celo Evrope, tako da se je dalo kaj naučiti. Potem sem pa, glede na stanje v bivši državi, začutil, da je čas, da grem naprej. In mislim, da sem dobro naredil. Razlika je bila velika v načinu življenja, v doktrini, v medicini, v smernicah. Nekako je vse bilo bolj urejeno, na kar sem se zelo hitro navadil. Ste morali tudi kakšne izpite narediti? Ja, situacija je bila takšna, da če prihajaš iz držav, ki niso v Evropski uniji, si moral nostrificirati specializacijo urgentna medicina in tako naprej. Mislim, da je to dobro, da je to en izpit, si za to ali nisi za to. In koliko si resen. Če hočeš, to boš naredil, pa boš šel naprej, če pa nočeš pa iti nazaj domov. In to je koristno. Moraš se nekako, moraš zaživeti tukaj. Da bi to zaživel, moraš poznati prilike v državi, v katero si prišel. In to je bil en, ko bom malo bolj razmislil, kvalitativni skok zame. A je bilo prvo delo v trboveljski bolnišnici ali ste kje prej živeli v Sloveniji? Bil sem, to je prvo delo, ponudbe je bilo z raznih koncev Slovenije, ker je tudi so rabili ljudje, ampak nekako, ko sem prišel v to bolnišnico, sem začutil nekakšno pristnost in v tej majhnosti sem videl prednost, ker na koncu konca si moral vse sam narediti. To je bil tudi en izziv, da se znajdeš maksimalno, da sproti rešuješ probleme in da za to tudi odgovarjaš. Nisi imel nobenega, da ga vprašaš, moraš se odločiti takoj in narediti. Velika odgovornost, ne? Tako je. Vse odgovornosti pa vsota, ampak je v večjem centru malo lažje, ker imaš konsultacije, lahko se obrneš na kolegu, več ljudi, več ve. To je... Pa še ker ste bili prišlek, niste imeli kolegov iz medicinske fakultete v Sloveniji? To je tudi res. 3 mesece sem bil na kliniki v Ljubljani in lahko rečem, da je to bil en zelo lep period, da sem spoznal ljudi in da so me lepo sprejeli in imam sam lepe spomine od tam. Tudi so bile možnosti, da bi tam ostal. Nekako me je ta bolnišnica Trbovlje privlekla. Zasavje te kar povleče vase. Ja, očitno je tu nekaj, da. Bile so prilike tudi, da bi šel v Maribor na kliniko, od Jesenic do Gorice so bili kontakti in če bi hotel, to bi bilo realizirano. Ampak ne samo delo, tudi zaljubili ste se tukaj in ustvarili družino. Ja, to gre eno z drugim, živ človek ima emocije, pa
stvari se dogajajo. In zdaj ste predstojnik ginekološko-porodniškega oddelka v Trbovljah. Kakšno je delo, vaše vsakodnevno delo, recimo? To je kar ena utečena rutina, ki ima svoje posebnosti skoraj vsak dan. Delo z ljudmi je izziv, pa je tudi interesantno. Jaz gledam na ljudi kot vsakega posameznika, pa ne govorim po gradaciji, ko je najbolj pomembno, ne. To je timsko delo, vsak je pomemben. In na vsakega res gledam kot človeka, ni vsak dan enak, enkrat si bolj razpoložen, enkrat manj, ampak toleranca mora biti, na ta način tudi oni čutijo odgovornost in vedo, da bodo dali vse od sebe, da se zadeva vsakdanja projekta, ne. Ker izzivi so in naloge so vsak dan kar velike. Gre se za paciente, gre se za operativo, za preudarno delo, za pripravo, realizacijo in postoperativno nego. To je en cel proces, ki mora biti na nivoju, ne. Morajo biti vsaki član verige mora biti dovolj trden, da veriga drži, ne. In to nam kar uspeva. Delo z ženskami je že tako zahtevno. To so pa ženske polne hormonov, a ne? In včasih je tudi to poseben izziv, verjetno. Ja, to jemljemo kot danost, a ne. Saj, eni govorijo, da smo dve vrsti, a ne, moški pa ženski, ampak to je tako, vse je to manj ali več jasno in to je kompatibilno, a ne. Ženske, moški, pa potem pa jih tudi tako gledamo in jih zastopimo, nimamo jih kaj zastopiti. To je danost, to vse funkcionira. Malo se to predimenzionira včasih hormonija, ne. To je to tako narejeno, da funkcionira. Da mora funkcionirati, tako je. In da to, kar mi imamo, nimajo punce in obratno, ne. Ampak eno bez drugega ne gre. Imate kako zabavno dogodivščino od pregledov, se ne rabiva poimensko, ampak tako zagotovo so kakšne, a ne? Vse jih je ogromno, a ne, ampak lahko bi naštevali ogromno, a ne. Zdaj ne bi glih o detajlih, a ne, mogoče bi bilo malo za široko populacijo malo to degutantno, ker niso vsak dan v tem. Za nas je to vsakdanjih in normalno, to so malo občutljive teme. In ja, zmeri je kaj smešnega, veselega, seveda nikoli ne gledamo na to, kot da bi nekoga užalili, a ne. To je simpatično. Ste pravzaprav pri ženski ali pa družini, ki se začne družina, na tistem samem začetku pri najlepših trenutkih. Pa tudi vi imate čustva, zagotovo niste čisto ravnodušni. Ja, itak, seveda. Čeprav hočemo biti maksimalno profesionalni, ali emocije včasih ponesejo, ne. Ker nismo mi sam finalni proizvod, ne, otrok. To je cel proces od začetka do konca. Včasih pomagamo, da bi se sploh družina ustvarila v smislu biološke nastavitve vrste, ne, da se probleme z zanositvijo. Znači, od samega začetka smo inkorporirani v te procese. Tudi kot ginekolog na primarni ravni, ne, v ambulanti. Tako je. Pa potem takoj na sekundarni, ne, ker to, kar ugotovimo, to rešujemo v operacijski dvorani, če je potrebno, ali na kakšen drugi način, tako da je to en proces, ki smo kar naprej prisotni, ne. In to je prednost tudi takšnega dela. Čeprav zelo lepo sodelujemo s kolegami iz drugih ambulant, ne. In to funkcionira. To je delo, ki te veseli, ki vsak dan imaš veselje, ne samo rojstvo, ne. To je kulminacija, to je vrh, ne, ko je vse v redu, ampak tisti majhni detajli, mali premiki k tem cilju, ne. To so vse vsakdanja majhna veselja. Vi ste zraven za žensko, zdaj govoriva na sekundarni ravni, do trenutka, ko je v bolnišnici, ko odide domov, je spet pri ginekologu na primarni ravni. Tako je. Jaz tudi zmeri napišem kontrola pri izbranem ginekologu, ker on je poslal in je čisto logično, da naprej nadaljuje skrb o tej ženski. Mi imamo dosti svojih opredeljenih, tako da je to lepo porazdeljeno.
Ali se na področju porodov v zadnjih letih kaj spreminja? Vem, da so tudi ženske porodnice starejše, vse bolj starejše, tudi populacija se stara, a ne? Pa ja, malo, ali ne tako drastično, ne. Glede porodov, naša porodnišnica je tudi mamici in otroku prijazna porodnišnica, tako da se trudimo, da so maksimalno na razpolago, da se čim lepše in sproščeno počuti in predvsem varno počuti na našem oddelku in to se tudi dogaja. Seveda, da imamo željo, da se porodnišnica obnovi, dela se na tem, upam, da se to bo v nekem krajšem času zgodilo, ne? Ker zahteve so vse večje, ne? Mamice hočejo imeti večji standard, kopalnice v sobi, celo včasih, da je partner zraven, da lahko tudi tam prespi. To je potrebno opremiti. Zaenkrat to ni mogoče, ne? Zaenkrat ne, ampak dela se na tem, da bi bilo. Je pa trboveljska porodnišnica tista, ki dovoli očkom biti pri porodih? Vsekakor. Priporočljivo in je to koristno. Noseči se naredijo šolo materinsko, a ne, ki je tudi oče prisoten, ki se spozna, kaj ga čaka, ne. Čeprav je, in lahko rečem, da se kar lepo obnašajo, nimamo težav z atoma. Tako da je v redu, lepo je. To je za njih koristno, pa tudi en družinski dogodek, ki so oba skupaj in gredo skozi eno lepo izkušnjo. Tudi obiski so dovoljeni, otroci Seveda. oziroma prvorodci in tako lahko prihajajo tudi v sobo. Seveda. Otroci so z mamami, a ne, tako da je poudarek na dojenju, na služba pediatrov tudi skrbi za njih, seveda z našimi sestrami in z nami skupaj v red. Koliko let ste že v trboveljski bolnišnici? Pa v trboveljski bolnišnici sem že, malo je to težko že našteti, a ne, 26 let. Če bi tako na oko rekli, koliko porodov ste že dali prek? Ma res ne vem, a ne štejem, ali zelo veliko. Tukaj pa že prej v subotički porodnišnici je večja bila 3-krat, 4-krat kot trboveljska. Vsak porod je nekako ostane. Jaz priimke težko se zapomnim. Ni mi to pomembno, ne? Ampak lik in dogodek zelo dolgo mi ostane v glavi, tako da jih srečam in sem zmeraj vesel, ko vidim, kako rastejo. Na ulici kaj pomahajo? Ja, seveda, ko jim mamice povedo, ampak vem, kdo so in je lepo jih je videti, res. Ko odraščajo, ko je vse v redu. Točno tako. Kako pa to, da ste se sploh odločili za ginekologijo? Jaz sem hotel nekakšno kirurško dejavnost. In takrat v tem momentu, ko sem jaz iskal specializacijo v Subotici, v mojem rojstnem mestu, ni to nekako bilo mogoče, lahko bi, ampak mogo čakati. No, ko sem bil na ginekologiji, so mi rekli na stažu, ki sem krožil, bil sem kar naprej operacijski in so mi rekli, tebe hočemo, ko boš končal 2 leti, smo mogli biti v splošni praksi, takšen je bil zakon, ko to bo minilo, pridi k nam, tebe hočemo. In tako sem se odločil. Mislim, nekako je drugačen občutek, ki si nekje zaželjena, ne, ker so že neki videli v tebi. In hvala za to. In očitno je bilo to, kar vam dano. V redu je, zadovoljen sem. Čeprav je ginekologija, porodništvo posebej je zelo travmatično, je stresno, zmeri je možno marsikaj in zato je pozornost in koncentracija maksimalna. Ko se zgodi tragedija na tem nivoju, je to res tragedija in je nedopustno, koliko je možno, ne? In tu napake ne sme biti. Znači, mora biti vestno delo, da si prisoten v mislih in seveda fizično kar naprej. Se pa seveda dogajajo tudi žalostne stvari, tudi slabe stvari in včasih enostavno ne moreš pomagati. Ne moreš. Tako kot sva že prej rekla, tudi vi ste človek, tudi vi imate čustva, tudi vam je težko verjetno čez takšne dogodke. Absolutno. To preživljaš, to neseš s seboj, to ne moreš zbrisati iz glave. Ja, ampak na napakami se človek uči tudi, kdorkoli jo naredi,
ni tega, da je brezhibna, ne, da vse dela maksimalno 100%, ampak neki prag varnosti mora biti. Pod to ne sme biti. Tam, kjer že prihajamo v neko rdečo zono, kjer so možni nevarni dogodki, to se mora reševati promptno. In tem delamo. In hvala Bogu, dolg že lepo funkcioniramo. Kadar gre za najbolj kritične, kjer tudi v Trbovljah včasih ni opreme ali kadra, pošljete v Ljubljano verjetno. Ve se, katera je patologija, kaj rešuje terciarni center. In zaradi trenaže, zaradi števila primerov, zaradi utreniranosti določeni posegi se delajo tam. In hvala Bogu, da imamo terciarne centre, ki so tudi zelo pridni, zbirajo znanja iz tujine in jih inkorporirajo v slovensko zdravstvo, kar je zelo pomembno. In nekako so nam svetilnik, da gledamo, kaj dogaja, in oni svoje znanja šire tudi k nam, proti nam, a ne? In smo zelo veseli zaradi tega. To gre posamezni kontaktni kongresi, seminari, ki se ta znanja šire po celi Sloveniji. To je zelo v redu. Imate mogoče kakšne tehnike sproščanja ali pa rituale, da si ob najtežjih trenutkih pomagate, da se sprostite, da odmislite? Mislite na nas, ki delamo? Za vas, tako. Ja, vsak ima svojo, ne. Ve, kaj ga sprošča, ne. Nekdo Kaj vi naredite, pozitivne misli, ko potrebujete? Pozitivne misli. Veš, da si naredil vse, kar je do tebe, in to te nekako sprosti, umiri. Veš, da nisi bil šlampast, da si to, kar sem omenil že, da nisi v rdeči zoni, da reagiraš pravočasno. To je najbolj pomembno. In potem je velika verjetnost, da se bo zadeva pozitivno rešila. Če nisi ažuren, če si lenj, takšni ljudje sploh nimajo kaj delati v tej službi. Ampak dobro, ciljala sem bolj na to, ko se že nekaj zgodi. Včasih niti ni tako slabo, ampak je morda naporno. Ali imate kakšne svoje tehnike doma, popoldan, da se umirite, da se sprostite? Ja, seveda, malo, seveda, familija je ta, ko ti nekako pobere to negativno energijo, jih razprši, ne, in se sprostiš. Hiša, dvorišče, šport malo, z otroci malo, žoga, ki je najlepša stvar na svetu po mojem delu, ne. Tako da je to zame relaksirajoče. Rekli ste žoga, jaz sem pa prebrala, da ste bili tudi kar dober nogometaš, pa ste se morali nekako odločiti med medicino pa nogometom. Ja, bili so to zelo lepi časi. Takrat je Subotica res športni grad, ne? In imel veliko športnikov na zelo visoki ravni. In ko majhni smo vsi nekaj delali, brcali ali metali žogo ali karkoli. Jaz sem imel srečo, da so me opazili in so me poklicali v Spartak. To je prvoligaška ekipa bila, ker je za nas otroke bil pojem. In smo bili zelo veseli in smo pridno trenirali. Vse je bilo drugače ustrojeno, drugače je bil sistem, vse je bilo zastonj. Moj oče niti ni vedel, kje je stadion. Edini parameter je bil kvaliteta. Če trenerji, ljudje, ki to znajo, rečejo, ta lahko, ti greš. Če pa ne, ti pa domov. Ker je edino pravilno, to je selekcija. In je, kako smo rasli, trenirali, dobili moč, znanje, tehniko, sčasoma je prišel trenutek, da bi se odločil, ne, kaj boš delal. No, potem so bili eni dogodki v moji familiji, ki sem nekako me zaznamovalo. Prerana smrt mojega očeta, ki me zelo zadela, ne. Zmeraj sem bil dober dijak in sem hotel na študije, ne. In to je nekako tudi bil neki motiv, da grem na medicino, a medicina in vrhunski nogomet ne morejo skupaj, ker enostavno ni časa. Tako da sem se odločil na drugo stran. Ali ostalo je veliko prijateljev, ki so naredili odlične kariere. Nekateri so celo igrali v Trbovljah, tukaj v drugi ligi. Lepo je bilo. Potem smo nadaljevali naše druženje, kot veterani smo se družili, igrali kar naprej. Nogomet je bil zmeraj zraven nas.
Potem seveda, ko sem končal študij, sem igral v tretji ligi, ker je bila tudi zelo močna, tako, za svojo dušo. Ker žoga je v bistvu najbolj poštena zadeva, sama žoga. Žoga reagira tako, kako ti z njo delaš. Če znaš, te uboga, če ne znaš, takoj pokaže. In to je mogoče neka paradigma za vse življenje. Če znaš z ljudmi, če si dober, to se ti lepo vrne. Gre v pravo smer. Točno tako. To ni laži, ni prevare. Oče je bil vaš vzornik, vaš idol? Pa je, ker je bil izreden človek, zelo je bil ocenjen. Delal je v Ljubljani? Ne, on je delal v Subotici, ne. Veterinar je bil, tam je bilo ogromno pacientov zanje, ne, ker je to kraj, kjer je ogromno živine, zemlje, tako da je lepo bilo. Zelo lepo. Se še vračate v Subotico? Seveda, še imam tam stanovanje, glih čez teden, dva bomo šli malo spet. Vsi radi gremo, in žene, in otroci. In tam je malo drugače vzdušje, ne, vse je tako mirno, lagano, Vojvodina, ravno. Počasi hodiš, izbiraš, kam boš šel, tam na kavico, tam na kosilo, tega prijatelja srečeš, tega. Lepo je. Rekli ste prej majhno mesto, 100 000 prebivalcev, torej dvakrat toliko kot celo Zasavje. Subotica je zelo interesantna. Ona je začetkom 20. stoletja imela isto število prebivalcev, ko je, ne znam, Ljubljana pa Zagreb imeli po 43. Ne? Ja. Ker je ostala obmejno mesto, nekako se je razvila populacijsko, ampak izmer je bila kulturni, športni, prirodni center. In je lepo. Center je prekrasen v sececijskem stilu, kot da bi hodil po Miklošičevi, veliko zelenja, parkov, kafejev, vse od zunaj. Zasavje pa vam je priraslo k srcu. Zakaj najbolj, recimo? Predvsem zaradi ljudi, ne? Predvsem zaradi moje družine, potem pa ljudi, ki jih spoznam in ki jih spoznam še zmeraj. So tako, mislim, da so odkriti, direktni, ker nič slabega v tem ni. Ne? Pa imajo veliko dobrih, pa tudi slabih, kot vsi ljudje, ki vsi smo pač samo ljudje. Pol, samo ljudje, tako je. Ali imate kdaj, recimo, velikokrat zdravniki, ko se pogovarjamo, razlagajo svoje izkušnje, hodim po ulici, pa mi ta reče, joj, tlele me boli, pa tole me boli. Ali imate tudi vi izkušnje, pa pride kakšna pacientka, doktor Pogačnik, nekaj me žuli? Ja, itak, pa to je, mislim, komu se obrnilo? Nam, edino, ne. Ker če te kaj boli, boš šel zdravniku, ne. Če ti čevelj... Ja, ampak na ulici, a ne? Kjerkoli, v trgovini, na ulici, to je normalno. Izbiraš cvetačo, pa korenje. Ja. Mislim, veliko je dogodkov interesantnih, glede na to, a ne. Ki niso mogoče za mikrofon, za tukaj. Tako, ja. Ampak je to del življenja in na koncu to je lepo, ne. Ker zakaj ne bi pomagal, če lahko? Če ti je že dano, da lahko pomagaš, če nekaj veš, mislim, da če ne bi pomagal, bi to bil greh. Pa tudi, če čist banalno vprašanje, ni treba biti gord in vzvišen. Mislim, jaz mislim, da samo tako lepo živimo. Pa vse trapastega vprašanja skoraj da ni, a ne? Pa ni, pa moramo biti, to gre nekako v humanost, a ne? Ne smeš ljudi deliti po tem, kje te kaj vpraša, ne? Po njegove barvi kože, po rasi, po veri. Isti problem, boli enega, drugega, tretjega. In če ga boli, on te bo vprašal takrat, ko te sreča, ne? Ker v tebi vidi neko rešitev, ne? In če lahko pomagam, zmeraj pomagam. Pa so vas kdaj obravnavali kot tujca, oziroma da ste bili zaradi tega degradirani? Ne, niso nikoli. Ne. Tudi ko sem bil dol v Vojvodini, v Srbiji, ker sem rojen, jaz sem Pogačnik, se nisem na Iči. Čisto slovenski primer. Nikoli noben ni rekel, smeri biti, da so heci na temelju tega. Ne. Pa vse so še vedno verjetno. Pa še zmeri, normalno, ali to jemlješ kot normalno, ne. Ne, tu seveda, ko sem tukaj prišel, pač seveda moj naglas ni, moja slovenščina je očetovska, ni materinska, ne, in sem se slovenščino naučil, ko sem prišel sem. Tam sem govoril srbščino, srbohrvaščino. Tako da se potem edino vidi. Drugo, mislim, da smo ljudje vsi enaki. In da, če se, ljudje moraš razumeti, ne, in razložiti njihove postopke.
potem pa to sprejemeš ali ne. Ampak lažje funkcioniraš, če razumeš, kaj je hotel povedati in zakaj je to rekel. Tudi, če ni prijetno, ampak veš, zakaj. A vas je v Zasavju recimo kaj presenetilo naš jezik, naše Meni je simpatičen. V nogometu se veliko preklinja, tako da mi to ni bilo strano. Ni bilo novo. Ne, to nič novega ni bilo, ampak v Sloveniji vsaka dolina ima svoj naglas. Ne? Ta trbovski, zasavski mi je kar všeč. Ste se navadili? Seveda sem. A ste kako besedo posvojili, jo imate našo? Ja, Prav zasavsko? Ja, od onih dobro znanih mat in tako naprej, ne, ki se včasih lepo ležejo, usedejo v kontekst. V kontekst, kar se je zgodilo, ne? Normalno. Lepo je. V redu je. Pa evo, Zasavje je razgibano zelo, ne, veliko je tudi točk, ki se lahko pride, ker če me to govori z Zasavcem, to boš vedel kot jaz, ampak to še zmeraj odkrivam. Včasih tisti, ki pridejo, še bolj vidijo, mogoče. Ja, mogoče, točno. Ker to domačini vzamejo kot samoumevno in se... Točno tako, ja. In to vidijo samo z enega zornega kota. Res je. Je lepo. Pa če se vrniva zdaj nazaj na ginekologijo, ste zdravnik na primarnem nivoju in na sekundarnem nivoju. Če bi morali izbirati, kaj bi izbrali? Pa, jaz sem že izbral, ne? Ali prilike, če bi moralo biti drugače, bi pač drugače bilo. V Sloveniji je tako koncipirano zdravstvo, da tisti, ki dela na sekundarnem nivoju, je tudi primarni zdravnik. Enako kot pediater, kot ne vem, druge stroke in nam to paše, ne? Tudi ambulantni del je zelo lep, pester, odgovoren, ne? Tam se začenja diagnostika, triaža, to je vse zelo pomembno. Tudi obstajajo združenja primarnih ginekologov, ki zelo kvalitetno delajo, pa tudi sodelujemo z njimi, to laufa v Sloveniji dobro. Zagotovo je pa tudi prednost za porodnice, a ne, če ima ginekologa na primarnem nivoju istega, ki je potem tudi pri porodu zraven, ker veste vse, kar se je dogajalo, ne samo eno leto, mogoče 5 let nazaj, a ne? Odkar ona hodi ginekologu, odkar je opredeljena. Pa ne samo za poroda, tudi za operativo, ne. Jaz tudi malo hodim po ambulantah po drugih krajih Slovenije, predvsem sem začel zelo zgodaj hoditi v Jančo Gorico, ki je malo odročna. Še vedno delate tam? In veliko ljudi pride sem, ne gredo v Ljubljano mesto, sem pridejo, ne. In se vračajo, ne. In je dober glas se daleko sliši, ker je naša bolnišnica takšna, ne sem jaz, za mene pridejo, ampak potem spoznajo okolje, spoznajo kadar, prijaznost in ne bi zamenjali za nič. Ali imate opredeljene pacientke, ste rekli iz Ivančne Gorice, ne pa iz Trbovelj, ali so tukaj tudi še iz drugje prihajajo, k vam se opredelijo? Prihajajo iz Zasavja, Posavja, ne, Savinjske, to je tisti konci, pa posamezne lastovke iz drugih koncev Slovenije. To je v glavno vezano za migracije, za spremembo naslova, ne. Potem pa ne želi menjati svojega zdravnika in hodi še naprej. Iz Primorske, iz Gorenjske, od povsod. Kaj je najlepši trenutek v bolnišnici za vas? Najlepši je, zmeraj najlepši, ko to je bistvo v bistvu, ko pomagaš in uspešno narediš to, kar si imel tega dneva, ne. Tega je veliko. Seveda, nekateri posegi so zelo enostavni, čeprav niti enega ne smeš imeti kot čisto enostavnega, ker se lahko vse izkomplicira. Ali eni posegi so bolj zahtevni, zahtevajo več veščin, aparatur, na koncu konca moči, ne, ker je to tudi zelo težko fizično delo, ker je vezano za prisilno držo, si zraven mize 2-3 ure in to kar teče, ne, prideš ven moker. In ko to lepo vse narediš, si zelo vesel. Veš, da si dobrega nekaj naredil za pacienta, da bo v redu in na koncu konca počutiš zadovoljstvo, da si nekaj dobro naredil, da si dober, ne. Tako vsak človek, ne. Nogometaš da gola, ne, skače, se veseli. To je po vsakem delu tako.
Zelo pomembna je tudi diagnostika v vašem poslu. Seveda. Odkriti stvari čim prej, sploh kadar gre za kakšne zdravstvene težave. Marsikdaj se odkrije, marsikdaj pa se tudi ne. Ali se ne vidi na določeni sliki, ali se ne opazi, ali mogoče niso dosti močni simptomi. Na kakšen način? Ja, tu gremo od, neke stvari so tako jasne, ne. A tam, ki je malo zapleteno, gremo od splošnega k posebnemu, ne. In to je eden od primarnih logičnih načinov sklepanja, ne, kjer je pravilen. In prideš do biti. Na koncu konca, če je kakšen takšen problem, se meri, zberemo glave skupaj, ne, pa ena takšna ideja in takšen, pa pridemo na pravo stran. Ni treba biti, jaz se vem, ne, tega ni, in je v interesu pacienta, da pridemo skupaj do rešitve. In v glavnem pridemo. Skoraj da ni primera, da ga nismo pripeljali do konca. Seveda, včasih so višje sile, ne, kakšne malformacije, kakšni dogodki, da enostavno včasih se je zgodilo, da se zamudi v reakciji, ne, ki je spet splet raznoraznih okoliščin, ne, od primera do zasedbe, do marsikaj vpliva na skrajni rezultat, ne. Ali v glavnem, da potrkam, ne dogajajo se tragedije. Ste pa tudi predstojnik, kar pomeni, da morate voditi tudi ljudi, ki so zaposleni tam, in celoten oddelek, da to funkcionira, da se ve, kdaj kdo pride v službo. Ja, seveda, to so tako banalne stvari, ali mislim, da takšno ekipo imamo, da jih skoraj ni treba voditi, ne. Da so vestni, da poznajo svoje delo, in mi se že zelo hitro zmenimo, zjutraj se napiše razpored, kaj bo kdo delal, ne, kome kaj, na koncu konca, kdo ima kakšne afinitete, več kdo kaj rajš dela, ampak mora biti vse pokrito in to kolegi zrihtajo brez problema. Res sem vesel, da imam takšno ekipo. To ni povsod, ne. To je zelo pomembno, da zaupaš, da vidiš, da so preudarni, da vestni, in potem je veliko, veliko lažje delati. Ekipa je dobra, če je ekipa dobra in se razume, to čutijo tudi vsi, ki pridejo na oddelek. Pa jaz mislim, da ja. In tudi, ampak kakšen kader zraven bi pa še vedno prav prišel, a ne? Pa dobro, to, kar je predpisano na koncu konca po smernicah, ne izmišljujemo novega, ne. Ve se, kaj opravlja zdravnik, kaj opravlja sestra, kaj opravlja čistilka, vsi so pomembni. Ni dela, če je operacijska ni uriktana, ne. Znači, kdo bo to naredil? Gospa, ki to dela, vestno, in kapa dol. Če je to narejeno, gremo naprej, stopnico po stopnico. Tako da kadrovska politika je nekako, mi priporočamo, kar manjka, ampak na koncu konca to ureja uprava bolnice. Kaj je bila najtežja operacija, ki ste jo imeli? Bilo jih je kar nekaj. Včasih je nepredvidivo, po kateri poti boš šel. Vsaki primer je drugačen. Če ne greš s te strani, greš malo z druge strani, vztrajno, preudarno, nežno. Tako da, ko greš delati, nikoli ne veš, kaj te čaka. Ampak potrpežljivo, pazljivo, predvsem primum non nocere. Prvo ne škoduj, a ne. Moraš točno vedeti, kje je meja, do kam je varno. Kaj smeš, kaj ne smeš. In v trenutku se moraš verjetno Moraš se odločiti. V bistvu to je največji problem, ne, odločanje. Vse, kar delamo od navadnega recepta, od navadne terapije, se odločaš zmeraj. In tu seveda imaš odgovornost. To si delal, zato odgovarjaš. In to je največja obremenitev, po moje. Ne to, da te boli križ ali roke ali prsti, a ne, temveč to. Ker nikoli čisto ne veš, kaj se bo odvilo, tudi človeško telo je tako zakomplicirano, a ne, da... Pa ja, v glavnem se ve, a ne. Ne bi bilo dobro, da se glih ne ve, da je ono... Ampak je nepredvidljivo, ne? To je točno, ne. Izmeri moraš biti maksimalno preudaren in tuhtati kaj kako, ne. Nekako predvideti en korak naprej, ne. Ali pa 3, ali pa 4. Ali pa po potrebi, ker to so vsak od nas je zgrajen po istem principu, ampak s variacijami, ne.
Tako da ne moreš zmeri tam ali tam, a ne. Zmeri moraš malo okoli. A moraš to vedeti, moraš to prepoznati. In en na drugega tudi pazimo, ne, merkamo, pomagamo. Nekako, ko jaz operiram, moje kolege mi pomagajo na ta način, ker točno vedo, kaj bom naredil. Ampak tudi so oni en korak pred mano, pa mi to pripravijo, da bom to naredil. Ker ste že nekaj časa Ker smo skupaj in se skupaj malo in to dobro gre poznate tako. verjetno Pa tudi tako jaz delo od enako drugega. njimi, ne. In to je zelo pomembno, ne. Moraš biti zmeri, karkoli To je delaš. utečena ekipa, ne. Ja, in moraš biti noter v tem. Ne moreš to delati, a misliti ne vem kaj, a ne. To moraš biti koncentracija maksimalna. In je to to. To je nekako recept za uspeh. Mislim, da je to povsod tako. Želite ostati v Trbovljah? Pa tukaj sem jaz seveda. Se vidite tukaj? Ja, vse mi je v redu v Zasavju. Nič mi ne manjka. Tudi Ljubljana je blizu, pa vse je blizu, ne, More je blizu. Tudi, ko malo Tam nostalgije. nekje na sredini smo, ne? Ja, nič ni daleč, a ne. Je lepo, Slovenija je zelo lepa in je, ljudje potujejo po celem svetu, ampak nič nimam proti, naj potujejo, ampak tudi bi mogli Slovenijo malo bolj raziskati. A ste tako kot turist raziskali Zasavje pa Slovenijo, pa ste se Ja, recimo na začetku, ko ste seveda. prišli? Vse mi je to bilo interesantno, ne. Pa potem se malo navadiš na ambient, na okoliš, na geografijo, a ne. Posebej, ko sem prej hodil, vsako leto smo hodili v Slovenijo, in potem je to bila velika razlika. Vojvodina ali Slovenija. Potem se navadiš na hribe, pa ti ne jemlješ jih tako vsakič z divljenjem, a ne, da si wow, koliko je lepo. Navadiš se. Ker je to postalo samoumevno, Tako, točno tako. Zdaj mi je pa lepo, ko grem dol, ne, ta ravnina me tudi prevzame. Zdaj pa je obratna zgodba, recimo. Ja, lepo je. Potem zdaj vidim, koliko je tudi dol lepo, ne. Ena od stvari je, da je nebo ogromno, ne, ogromno. Kamorkoli pogledaš je nebo, ne. In sonce. So bile vaše življenjske odločitve prave? Tja, v glavnem ja. Nič ne obžalujem. Lahko bi mogel narediti tako, lahko bi me odneslo na drugi konec. Bilo je prilika in momentov, ko se mi zdelo, da bom Bog ve končal, ne, na katerem delu sveta, ampak evo, neka usoda te pelje in te vodi, ne. Notranji neki glas. To smo tako. Bog ve, zakaj je to dobro, na koncu koncev. Včasih ljudje mislijo, da sem nekaj drugega naredil, mogoče bi bilo tam boljše. Pa ne bi, mogoče bi bilo slabše. Tako da bodimo veseli tam, kjer smo, in takšni, kakšni smo, ker smo res unikatni, edinstveni, in bodimo veseli zaradi tega. In da smo sploh, a ne. Kakšna je to sreča. Super. Vem tudi, da ste ginekolog, ki se radi kdaj pošalite. Tudi jaz sem že bila pri vas, ste vedno bili nasmejani, zabavni. A mora biti ginekolog tudi malo psiholog? Pa seveda, da mora, ne. To so kar občutljive. Takoj, ko pride gospa z vrat, vidiš odprilike, zakaj se gre, a ne. Ali je razpoložena, ali je zaskrbljenja, ali jo boli, ali je, katera je tematika njena, a ne. In seveda, empatija mora biti. Ne more biti drugače. Če je situacija resna in žalostna, jaz ne morem biti vesel in nasmejan v tem smislu, da delamo šale. Ker bi imeli kontraefekt, recimo, ne. Seveda. Mislim, to gre spontano eno iz drugega, ne. Na koncu koncev to malo neseš v sebi, pa tudi zmeri sem bil med ljudmi, ne. Od spet kolektivnega športa, ne, ker si točno, vsak je bil na svoj način, a ne, a svi smo spet bili skupaj in vsak bil poseben in si se tudi moral opredeliti, kako se boš s kom obnašal in govoril. Tako da je to življenjska izkušnja in nekako to, kar imaš v sebi. Moraš imeti rad ljudi, po moje. Imate kakšen življenjski moto? Pa eden od tistih je res pomagaj, če lahko, res. Res je to ena blagodet in privilegij. Pa res ne delaj drugemu to, kar ne želiš, da tebi naredijo, ne.
In ne boš falil, sigurno. V bistvu zelo preprosto, ampak ni se tako lahko držati tega. Ne. Ali spet to ne moreš se držati tega. To mora biti izhajati iz tebe, ne. Čutiti in moraš biti čutiti in moraš biti takšen, ne. Če se hočeš tega držati, boš napako sigurno naredil, ker ne boš zmeraj dosleden, ne, ker misliš na to. To enostavno mora biti spontano. Smo ljudje, delamo tudi napake. Kaj takrat? Ja, takrat se opravič. Če si je naredil, če si koga užalil. Mislim, da je to temeljno. Priznati, ne. Mislim, prepričaj me v svojo zgodbo, ti bom verjel in bom sprejel to mnenje. Malo me ne nervirajo, nimam kaj nervirati, ne, ljudi so takšni in takšni. Tisti žvižgači, ki imajo kar naprej neke pripombe, pa nič ne naredijo. To je najlažje. To je najlažje in navzven je to, koliko smo pametni, koliko vse vemo, ampak narediti nič. Ampak takšne moraš nekako, moraš jih umakniti na stran, ne smeš se. Ali oni plavajo, ne? Družba je takšna, da družbene mreže, ne, telefoni, milijon raznoraznih izjav brez kritja in ljudje so zmedeni. Ni lahko funkcionirati ob takšni količini informacij, ki so v glavnem netočne. A da bi In zlonamerne velikokrat. verjetno, ali zato moraš imeti znanje, ne? In zato je res se treba učiti, ne? Ker sam znanje nas pelje v razum in v humanizem. Brez tega ne gre. Ne moreš niti biti humanist, če nimaš znanja. In če nimaš empatije, to dobiš sam z veliko podatkov, razmišljanja, lažje živimo tako. In potem bi bilo vse lažje. Ne bi bilo, da ne gremo široko, ne bi bilo kreganja, vojni, trpljenja. Res ne bi smel noben na tem svetu biti utlačen, ne. Zelo preprosto, sploh ni neke težavne Ne, logike, tako, ampak tako je. nažalost jo ne izvajamo Ja, vedno, oziroma ja. velikokrat je ne. Ne izvajamo. Ja. Ali, evo, jaz sem optimist, pa čeprav zmeri stvar pelje po nekih sinusoidah, ne, gor pa dol. Stvari se razvijajo, dokler ne pridejo do vrha, potem se sesujejo, pa spet. In kakšno srečo imaš, v katerem delu krivulje si. V katerem obdobju živiš in kje se nahajaš, v katerem delu krivulje, tako kot ste rekla. Ja. Te posamezne nesreče v globalnem sistemu sploh niso pomembne. Nažalost, ne. Ja, ker je tako velik celoten svet in vse, kar se dogaja. Ja, točno tako. Dobro, kot predstojnik trboveljske porodnišnice, kaj bi rekli svojim bodočim pacientkam, ki prihajajo v vašo ustanovo, ali pa obiskovalcem, ki so tam? Ja, kaj bi jim rekel? To oni vedo, da so dobrodošli, da smo tukaj zaradi njih, ne? Seveda sproti na ta način tudi svojo eksistenco ustvarjujemo, ne? Mi njih tudi rabimo, ne? Da imamo delo. Naj vedo, da bojo zmeri lepo sprejeti, da se bo vse naredilo, kar je do nas, ne? Da če je potrebno, bojo tukaj obravnavani, če to mi tega ne zmoremo, bojo kanalizirani naprej. V glavnem terapija bo za njih tako, kar je najboljše. Včasih seveda je veliko težkih bolezni, ali tudi na en poseben način moramo pomagati ljudem, ne? Da čutijo, da se borimo za njih. V redu, bi še za zaključek za vse Zasavce, prej ste že omenili, kak je vaš življenjski moto, kaj bi pa rekli našim Zasavcem, kaj bi jim položili na srce, zdaj jih lahko nagovorite? Je odvisno, katera skupina je. Tudi Zasavje. Zelo različne imamo publiko, tako da morate od malih do velikih, do starejših vse. To malim naj uživajo, ne? Naj uživajo v otroštvu, ker koliko jim otroštvo bo lepo, toliko jim bo pol lepo. Ker jaz posebej vem, da zmeri, ko je malo težko, se vračam
otroštvu in ko sem starejši še bolj. Imeli ste lepo otroštvo, verjetno. Jaz mislim prelepo. To je bilo družina, prijatelji, igra brez meja. Vse je bilo skozi igro. Šola, vse je bilo lepo. Seveda je bilo tudi manj lepih stvari, ali to nekako človek pozabi. Ta mali naj učijo, naj se igrajo, naj uživajo, starši naj se imajo radi, seveda, naj pazijo na svoje otroke, v družbi naj bojo aktivni, spet še enkrat znanje, učenje, ne kratke vsebine, temveč knjige, nekaj mora priti v glavo, a ne pride kar tako, ni se lahko učiti, ampak je lepo, ko veš. In potem boš svet lažje spoznal, boš lažje funkcioniral. To je za njih, za starejše naj uživajo v toliko, koliko jim je dano, v tej drugi fazi življenja. Penzionisti naj imajo lepe penzije, da lahko malo potujejo, da lahko uživajo. Uživajo, seveda. Tisti, ki so po domovih za ostarele, ker je tudi to ena populacija, kjer je kar dost zastopljena, da jih lepo merkajo, da jim ti trenutki čim bolj prijetno gredo naprej. Na koncu konca ne kreganje, ne prepir, ne pretep, ne. Nič nimamo od tega. Nič od tega nimamo. Mislim, da tisti, ki so v tem, da jim je manjkalo to, kar sem govoril naprej, da so nekako ostali sami in so se odločili za to pot iz nekega, kako se reče v slovenščini, iz očaja, veste, kaj je to? Iz obupa. Iz obupa, da niti oni sami niso srečni zaradi tega. In nihče okrog njih. Točno tako. V redu, mi pa tudi vam želimo čim več zdravih pacientov in pacientk in čim več zdravih in glasnih in zabavnih dojenčkov. Tako. In da bo trboveljska porodnišnica še vedno taka topla in domača, kot jo opisujejo. Ja, mislim, da bo sigurno, ko bom jaz šel enkrat v zasluženi pokoj, da moje kolege bojo to lepo nadaljevale, ker ostaja v dobrih rokah in to bo šlo naprej sigurno v dobri smeri.